Pozdravljeni. Sej bi rekel dobro jutro, zaradi tega, ker sem ravno kar vstal, ampak je ura že čez f***ing 12 in takrat se ponavad več ne govori dobro jutro. Ne vem, kaj se dogaja z mojim spanjem zadnje čase. Dobro, se res da hodam takole, ko ob dveh, včasih tudi treh spat, kar je ful slabo in se ful slabo počutam, kadar se tako pozno zbudim. Ampak, ko kam mi zvoni budilka, kar kliknem, ne vem, dismiss na mest, kaj že res. V glavnem uno, ki ti podaljše spanje še za 5 ali 10 minut in pol kar zaspim nazaj in se zbudim čist po dnev, like 2 uri kasnej. Tudi v bistvu danes je dan, ki v zadnjih dveh tednih nisem imel bolj razmetane sobe. Včeraj sem editil video unga, ki upam, da ste videli, ker ne vem zakaj drugače ta video gledate, če še niste videli unga. In sem eksportil. In to tako zgleda, da moram dati ta side panel stran. Zaradi tega, da dam lahko ventilator sem, da mi piha noter, ker se mi procesor pregreva takrat, ki eksportam in mi pol komp meče ven iz elektrike sred eksportanja. Pa moram iti od začetka, dokler mi enkrat ven šli na rata. No, ampak zdaj sem ta sistem pogrunil tudi, tako da mi ni treba kupovati novega ventilatorja za moj komp, ki stane. Ful sem vesel, da sem končno končal, samo moram zdaj vse en sobo pospraviti. Let's go. Ampak realno se res ful stvari zgodil, ker kukar lahko vidite, nisem več v oni stari sobi, ampak v eni manjši. Sam mi je ful bolj všeč zaradi tega, ker imam okno, ki gleda neposredno ven, ono okno je gledalo v steklenjak in to me je ful motil, ker je bil ful unsatisfying. Ja, kaj ne rečem? A bi moral narediti room tour? Zadnje čase sem ful bolj nagnjen k basic videom, tako da če bi kdo rad videl moj room tour, naj mi pove. Jaz spet ful preveč govorim na mest, da bi kaj naredil. A so vam všeč moje lepe noge? Pozabil sem se dati hlače gor, se upravičujem. By the way, ki smo leh tukaj gor, tukaj bomo imeli jaz pa moji sestri pa moj bratec sobe. Jaz sem si izbral kind of, nisem imel leh tako zelo prostovoljne izbire, kako bi rekel. Ta prostor, ker se mi zdi full nice, ker sem... Zakaj sem si že izbral ta prostor? Ne vem, pozabil sem. To igračko mi je dal Erik in zdaj imam na zvočniku in rabim ime za njo, ker jo bom imel še naprej in bi dal rad ime moškega spola je. Tako da, please help. Živjo, Fabian. Kaj delaš? Gledam te. Zakaj te pa ni v šoli? Je tukaj že konč šole. Prid mi posesed sobo. Ne. Fabian? Ne. Prosim. Ne. Lahko boš igral Minecraft. Zakaj snimaš? A so to dunajski zrezki? Dunajski zrezki. Ena prednost poznega vstajanja je to, da imaš ful boljši zajtrk. Čaki sem, da mi Fabian posesa sobo, moram biti sraven, da ne bo kaj zafrknu ali pa kaj preveč posesal. Zakaj si ravno kar ugašen televizijo, ker sem hotel posneti, kaj gledaš? Neki! Fabian? Ja? Kaj je to? To je tebi uničen. Ti si ga uničil? Ni jaz! Ta trdi disk pospravim. Pa bi pa to moral biti v bistvu to. Ta trdi disk sem si kupil, ki ima prostora 6 terabajtov, zaradi tega, da lahko vse posnetke iz mojega računalnika gor. Zato, da mi jih ni treba zbrisati, ampak imam še vedno prostor na kompu, ker tisti, ki se mogoče ukvarjati z videom, veste, da to požre ful. Placa. In zdaj, če se mi ta trdi disk nič, bom skupil vse te posnetke. Z Rebeko pa še z enimi njenimi frendi smo se zmenili, da se pol dobimo popoldne v Ljubljani, gremo skupaj na lučke, pa jaz se mi zdi, to pomeni, da moram iti ob 16 v Ljubljano, ura je pa 20:01 in jaz moram do takrat še eno poroko zeditati. Tako da ja, zdaj grem definitivno to narediti, zaradi tega, da sem pol frej in si lahko malo vzam čez zase. Pa oblekl sem se, končno. Ja, hlače imam pa belo nogavice go.
Vedo nogavice s pandico. Non si ni treba da veste vse kaj imam oblečen. E bi torej tudi do kjer gate imam gor. No, recimo, da sem končal z editanjem za danes. Zdaj sem šel gledat vlake pa avtobuse, kdaj jih imam, da bom prišel pravo časno v Ljubljano, kjer se dobimo. In sem tako našel en vlak. Ja, v kraju, kjer zdaj živim, imamo vlake in lahko končno hodim v Ljubljano kot normalen človek. In je tako ob 15:47 in tako pride ob 16:20 in sem tako razmišljal, no, da pa bom moral še 25 minut čakati, da pridejo ostali. Ampak okej, grem jaz lepo na ta vlak. Koliko je ura? Oh, 15:45. Le moram v 2 minutah prideti na železniško postajo. Tako da bom zdaj jaz un, ki ga bojo čakal. Zikr sem kaj pozabil, ampak itak vedno nekaj pozabim, tako da je vse en. Realno mi je ratel spakirati 9 minut pred avtobusom, kar pomeni, da imam zdaj še 7 minut, ki jih lahko preživim v svoji hiši. Včasih nosim ta trak, tako kot one punce obročim. Pol se pogledam v ogledalo in tako, o, Urho, kdaj si si spremenil spol? Nisem si spremenil spola. Pa ne pozabiti imena napisati za njega. Živjo, Rebeka. Kje ste bil si? Mi zdaj gremo pesto pošte. Aha, okej. Okay. Jaz sem šel eno postavo prej dol, zaradi tega, ker bom prej peš prišel tja, ki z avtobusom, ker je ful gneče. Načeloma ne bi bil jaz un, ki zamuja, ampak nisem jaz un, ki zamuja. Ne vse te lučke, wow. Ja, ne, ne, jaz isto, ki sem prišel v Ljubljano. Skor se, ja, zato da ki se prežgejo vse naenkrat je tako, buf, wow, in je Ljubljana dvakrat svetlejša in Ljubljana pokur dvakrat več elektrike. Zgaj pa ne? A te naučim, primeš kamero tako ful visok, da jaz ti opazi, da imaš džan s kamero v zraku. Pa si začneš dreti v kamero! That's how you vlog, god damn it. Mislim, da nam je za las ratel noter pridati. Ja, točno to sem hotel reči. Načeloma je bilo rečeno, da bomo posneli tak cinematic sequence, ki gremo, ki lovimo lučke in zdaj snemamo, kako hodimo na lučke. A bi bila rada v kameru? Vem. Boš pa videl, ko boš editel. Okej. Jaz realno še nikoli nisem bil na lučkah in edini razlog, da sem prišel sem, je zaradi tega, ker mi je Rebeka povabila, da bi snemal nekaj in zdaj ne snemam tistega, za kar smo se zmenili. Sem pa vse na lučkah. Urh je bolj barjazen. Okej. Ravno, ker je rekla, dobro večer, dragi Ljubljančani. Kaj pa, če nisi iz Ljubljane, god damn it, a jaz se ne zaslužim pozdrava, p***a. A ti si iz Ljubljane? Žabar. Zdaj gremo jesti in vsi hodijo proti naši smeri in ker nismo ovce, gremo v drugo smer. Ful je vroče postalo in mi niti na polovici še nismo. We made it. Vzdušje kar naenkrat postalo ful praznično. Ne vem, je to dobra stvar ali ne. Nekaj ponavljati za malo, Rebeka. Počakaj, da najprej jaz povem, pa pa še ti. Ej, moraš spoštovati vlogerski bonton. Oh my god, realno sem se strašil. Upam, da to ni razstavni eksponat, ker bi šel res sem noter sedeti. Wow, opa. Wow, zdaj sem v gondoli. Lega, ta krtile je baletka zmele. Ej, žiga, žiga, se spomniš, kaj smo bili v centru in se da smo snetali. Ojoj, pa tukaj smo snemali, ne, nismo tukaj snemali. Ne, kaj? Un video, veš, z onimi puncami, so tam gor snemali. O, se res, un film, čak, o, oh, bad. Ja. Kjera nostalgija. Zdaj grem Rebeki v kuhno posneti ene par shotov za njen video. In jaz tudi za njen telefon. Ja, z Žigetom gre oba dva. Se sem morala obleči tudi te halje bele. A še te modre stvari smo dobili za noge. Kada gremo v kirurško sobo model. Se zdaj lahko slečem iz te stvari. Ja. Zato sem mislil, da bo bolj sledal.
to je zdaj moj prvi try do pice. Eno bi se lahko probal. Ne! Ulje. Ok, ja. Ulje vroča. Dobra. Pač taj tuki, una od moje mami pa mečken viši. Ava, pula vroča. Gospod Andraž, ki tukaj dela, za katerega sem se ravno kar spomnil, da je v bistvu iz Moravč, mi je dal malo tabaska gor. In še nikoli nisem probal tabaska v življenju in to bo zdaj prvič. A to drugače ful peče? Malo pa res. Strah me je. Kako se je rdeč postal? What the fuck? Tabaska sem probal. A sem res rdeč? Ja, tukaj se ne bič tok. Ja se rabim bolo. Kje je skladnišče? Tam, za bagalom. Nikol več. Sploh ne gre straniš, koliko sem vode popil. Poprosti. Jebi se, Andražiš. Zdaj Žigeta spremljamo do njegovega faksa, ravno ker smo prišli do ledine in zdaj se slabo počutam in sem je uničil cel dan. Poto! Alo? A bo en euro? Rebeka je žena. Zdaj smo končno prišli do faksa od Žigeta, da se odjavil. Zato, ker moram imeti 100% prisotnost in... A ja, danes si bodi špricu. Nisem špricu, sej se je prijavil, pa zdaj se je odjavil. Ta park je ful fotogeničen. A bi se tukaj slikala mogoče? Pravo bi slikal za thumbnail. Aha, zato hoče z mano se slikati. Pa to sem ti že povedal. To je clickbait, veš. Ja, valda. By the way, to je Tej. O, žem. On ima tudi YouTube kanal. Ja, Tej George. Nehi se self-promovirati. Ja, Žiga, dej slikat, ne jo moraš. Lahko gremo čez center, tisto bo ful boljši clickbait. Danes že cel dan, odkar sem začel vlogat, od enih naprej danesti, obujam spomine od mojega vlogging življenja, ki sem ga imel pred enim letom in je ful hudo, realno. Spet smo v centru, zdajle smo šli čisto drug konc Ljubljane, neki. Da smo prišli za ta šat, a ne? Ja, imeli smo tako dosti dober pogovor in zdaj sem se odločil, da bom končal svoj vlog v centru Ljubljane, ampak mora biti vsem meč, ker meni centra, ker je tukaj glasba v ozadju in noče imeti te glasbe v ozadju. Kaj smo se danes naučili? Danes smo se naučili. Ne, v bistvu ni važno, na koliko beden ven greš, če imaš s sabo ljudi, ki so ful v redu, ker ni važno o tem, kaj delaš, ampak s kom delaš. To je moj deep life lesson. Upam, da si ga boste vtisnili v svoje možgane. Nekaj ta jokat, goddammit. Sem res, jaz sem se bavl, ful je lepo. Ja, ful je bilo lepo. Priži ključ, ki je bil zame tako, jaz bom na to hodil, ja, to je kar neki. Ampak pokaj sem prišel, bilo pa realno ful v redu. Še kakšne zadnje besede? Vsi ste the best! Ja, to je res. To tudi z moje strani. Žalostno je, da mora to Rebeka za moje followere govoriti. Imejte se radi, veliko se smejte. Predvsem zdaj, ki so prazniki. In pa, tako kot vedno, se vidimo v naslednjem videu. Yeah.